Zbrano smetano slovenskega strelstva je najprej nagovoril prvi mož zveze Ljubo Germič. Spomnil je na kar 47 rekordov in mednarodne dosežke v iztekajočem se letu, ki je dobra podlaga za nove izzive. Zahvalil pa se je tudi vsem sponzorjem in partnerjem. Strelke in strelce je v Panonski vasi pozdravil tudi predsednik Olimpijskega komiteja Slovenije Bogdan Gabrovec. Spoštovani, zelo vesel sem, da vas lahko danes tukaj pozdravim vse strelke in strelce, strelske delavce, trenerje, sodnike, vse, ki ste v tem obdobju naredili veliko za naš strelski šport in seveda še posebej pozdrav našim gostom. Nagovorim najprej strelke in strelce za to, da si dovolim, da potem v mojem in v našem skupnem imenu nagovorim naše goste. In danes med nami prav posebej z veseljem pozdravljam predsednika Olimpijskega komiteja, gospoda Bogdana Gabrovca, se obrečuje, Bogdan Gabrovec. In prav tako poveljnika 72. brigade Slovenske vojske, gospoda Baša, Boštjana Baša. Seveda vse lepo zdrav tudi članom predsedstva, članom organa Strelske zveze in pa seveda vsem prijateljem, ki ste danes z nami, da bomo na ta praznik strelstva, to je, ko podelimo nagrade in priznanje najboljšim strelcem, ko podelimo nagrade trenerjem, ko podelimo nagrade in priznanja strelskim delavcem, ki so pustili pečat, mi dovolite, da v tem začetnem nagovoru še posebej pozdravim naše športnike, ki so sodelovali na olimpijskih igrah, to sta prav gotovo Rajmond Debevec, Živa Dvoržak, Lipold Andraž in pa seveda trenerje, ki so bili z njimi. Ja, moram reči, da mi je bilo izredno čas in pa zadovoljstvo, da lahko ponovno prisostujem najboljšim rezultatom v letu 2022, tokrat za strelke in strelce. Strelska zveza je organizacija, ki dejansko na vseh nivojih skrbi za populacijo in pa seveda za strokovno delo v strelstvu. Ima veliko širino in tudi ogromno znanja in verjamem, da bo tudi prihodnje tako, saj je 4 klubov in pa 4 trenerjev temu primerno in ustrezno in je v teh letih tudi na področju izobraževanja trenerjev storila vse, kar je bilo v danih okoliščinah možno, da so trenerji usposobljeni in nekaj je to, da se en del generacije v starejših skupinah zamenjal, mleko mlajši, enako dobro, ali pa še morda v nekaterih panogah dosegajo rezultate, ki so primerljivi za prejšnjimi ali celo boljši. Na zadnje to dokazuje tudi državni, novi državni rekordi, verjetno. Ja, se sem malo v nevednosti vprašal kolege iz predsedstva, kje so meje, kaj pomeni novi državni rekord. Ne, to pomeni, da je en državni rekord seveda številčno po krogih, po točkah povečan in ali pa izboljšan, kje so meje. No in tak zelo specifičen govor je, da je meja samo nebo. Zdaj to lahko vzamem tako drugače, ampak dejansko v strelstvu je še toliko možnosti, tako da ko je napredek in ko je vsako leto izboljšan rezultat, ne, pomeni, da je to dejansko argumentiran napredek panoge. Prej ste omenili sami, starejši rod se omika, mlajši prihajajo. Verjetno ste tudi mislili na gospoda Rajmonda Debevca, ki je ime Slovenije s 3 olimpijskimi medalji podnesel v svet, naredil veliko reklamo v celotni državi. Ja, no v tem tipičnem odhodu, ne, pri 60 letih, ki je neka uradna upokojitev, ne, se malo hecam z Rajmondom ravno na to tematiko, ne, kaj je za njega upokojitev, ker dobro, on se je na nek način upokojil, ne, tudi fair in normalno je končal to profesionalno pot, ki jo je zelo dobro podpirala Slovenska vojska, tudi iz
položaja do nedavnega najboljšega strelca je odšel v pokoj. Zanesljivo bo nadaljeval, nadaljeval kot trener, kot mentor, tudi kot še aktivni takšen drugačen strelec. Tako da to pomeni predvsem to, da je strelstvo možno gojiti tudi v zrelih letih ali pa v nekaj najboljših letih, tudi ko si preko 50 ali pa še kako leto več, kar je zopet ena dodatna motivacija za mlajše, da čim bolj dolgo ustrajajo v tem športu. Kako pomembno pa je za mlajše, da imajo vzornika še vedno aktivnega v bistvu, da se primerjajo z njim na strelišču same? Ja, sigurno, ker seveda cilj je, to je pa tisti športni nivo, ne, ko vedno vzornika želiš prehiteti. Ne. Iz svojega vsebnega športa vem, to je judo, da sem bil najbolj vesel, ne, kada sem lahko trenerja, če sem ga premagal, ali pa brata, ne, ki je bil do nekih let seveda vedno boljši od mene. In tako je tudi v tem športu in to je prav, ker to je športni duh. Ne. To ni tekovanje v kontekstu, da nekoga premagaš in da si zato vesel, vesel si, da skupaj deli ta športni rezultat, ker za tistega, ko zgubi, ne, je enako za tistega, ko zmago, ker sta ba vložila ogromni napor zadevanja, da postane ta najboljša, ampak vedno je gradacija. Ne. To potem se tudi zgodi, da si kdo deli kako prvo mesto ali pa drugo ali pa tretjo, ampak pečarno je pa tako, ne, da so mesta gradirana in seveda zdaj v mednarodnem merilu je pa takole, ne, ko dosežeš na svetovnem prvenstvu rezultat, ki ni nujno, da je samo medalja, peto, šesto, sedmo mesto, ne, je to ogromno rezultat, ne, ker strelstvo je šport, ki ni samo v nekaj državah, ne, ampak je preko 212 držav se ukvarja za strelstvo in seveda je to zelo, zelo izjemno rezultat. Osmi naslov najboljše strelke leta je osvojila Živa Dvoršak, članica strelskega društva Olimpija. V moški konkurenci pa je bil za najboljšega strelca še drugič izbran Jože Čeper. Zlato plaketo Strelske zveze Slovenije sta bila nagrajena Jasmina Maček in Boštjan Maček, ki pa zaradi bolezni ni bil prisoten v Tešenovcih. Sestrsko-bratska naveza je septembra osvojila bronasto medaljo na svetovnem prvenstvu v mešanih parih v trapu. Verjetno jasno, po čem se boste vi spominjali. Ja, res, zaključek leta 2022, za me sicer ni bilo veliko tekmovanj v letu 2022, ker sem imela pač eno operacijo, pa sem začela zelo pozno trenirati, tako da sem v letu 2022 nastopila samo na svetovnem prvenstvu, pa na evropskem, vendar se je poplačalo, ker sem na svetovnem prvenstvu v zbratu v mešani dvojice osvojila tretje mesto in medaljo, kar je zelo velik dosežek. Sami pravite, velik dosežek. Kje v vaši karieri ima to mesto, ta medalja, je na vrhu? Seveda, ker je to medalja za svetovnega prvenstva. Imam že eno medaljo prej iz evropskega prvenstva, bronasto, srebrno medaljo, ampak seveda ta je na višjem mestu, ker je pod svetovno prvenstvo je širšega obsega kot evropsko. Tu nas je bilo 56 ekip, nas je tekmovalo in tak dosežek je seveda zelo pomemben, velik dosežek in je spodbuda samo za naprej. Ima pa ta dosežek verjetno še dodatno težo zaradi tega, ker ste se oziroma ste tekmovali proti profesionalcem, vi pa ste vseeno, kako bi rekli, združujete šport s službenimi obveznostmi. Ja, res je. Večin moj ekip so vsi profesionalci, pravim, to je njihovo življenje, mi pa moramo pač usklajevati športne aktivnosti z službo, z ostalim življenjem, tako je res, ko nekaj takega doseže v svetovne elite, to zelo dosti pomeni, ko se zaveš, da se to dosega poleg vseh ostalih obveznosti, je res nekaj velikega. Je morda bilo še kaj več veselja, ker ste ta dosežek osvojili skupaj z bratom? Ja, zelo veliko veselje je bilo, oba sva bila zelo vesela, še posebej brat, ker si je vedno želel dobiti medalje z mano, sva nastopila na večjih tekmah že, ampak nekako se nama ni šlo, to pa je bilo za res enkratna priložnost, ki sva jo izkoristila, obema nama je šlo, potem ko sva prišla že tako daleč do boja za medalje, sva rekla, aj še to, še tukaj se potrudiva in se nama je šlo in res za oba zelo vesela, ker pa sem se mu nekako družila, ker jaz sem imela prej medaljo za evropske prvenstvo, ampak ne z njim, tako da to je zdaj pač ta nagrada za najeno vloženo delo.
Dolgoletni član strelskega društva Štefan Kovač Turnišče, Robi Markoja, je prejel srebrno plaketo. Ob dveh izenačenih državnih rekordih je izboljšal še tri najboljše državne dosežke. Tako, če malo ocenim sezono malokalibrske puške, sem zelo dolgo začel v ležečem položaju in potem nekako v nadaljevanju sezone, ko so prihajala tista najmočnejša tekmovanja, mi je ležeči položaj začel povzročiti kar nekaj težav, tudi delna manjša poškodba pomolca. Vendar kot največji uspeh pa vseeno ocenjujem 7. mesto na svetovnem prvenstvu v Kajru, ki sem ga posvojil s puško veliko v kariere. Sami omenjate te težave v ležečem položaju. Kakšne so v bistvu razlike za nekega laika med stoječim in pa ležečim položajem v zahtevnosti recimo? Ja. Pravi, ležeči položaj je, gre za najpreciznejši položaj, za najpreciznejše streljanje, zato ker pač ležimo in smo najbolj stabilni, dosežemo najboljšo mirnost puške in zaradi tega se lahko strelja tudi najbolj natančno. Potem po višini je nekako naslednji klečeči položaj, ker je mes med leže pa med stoje. Načeloma, kadar se usvoji dober položaj v kleče, se lahko strela skoraj da identično natančno kot v leže. Dočim najmanj stabilen položaj je postoječi, kar je logično, saj smo najviše in je tudi najtežje umirjati puško in je so na ta način zadetki oziroma rezultati nižji napram ostalim dvem položajem, ampak je vse pozgodi, da so tudi v stoječem položaju praktično rezultati. Zdaj, če gledamo 10 strelov ali pa 20 strelov, se kaj eno ali pa dve serije teh strelov, sta lahko identično kot tudi v leže ali pa kleče. No, jasno, mirna roka je verjetno tista nekak najbolj dragocena vrlina strelca. Kaj še potrebuje dober strelec? Ja, mirna roka je res osnova, ampak kaj da mirno roko dosežeš, pa še marsikaj rabiš tudi zraven. Je seveda strelski šport velja za enega najtežjih psiholoških športov. Pomeni, to mirnost roke dosegamo najprej v sebi oziroma v glavi. Glava je tisti dejavnik, kjer moraš dosegaš to nekako popolno kontrolo samega sebe oziroma svojega telesa, posebej v tistih kritičnih trenutkih, ti roji lahko tisočenih misli po glavi, ampak moramo se osredotočati samo na tisto, kar moramo delati, torej na svoj cilj in čim natančneje zadeti tarčo. Kar je še pomembno, torej poleg mirne roke je dober vid, ne? Ker če želiš natančno, precizno nameriti, moraš seveda imeti dober vid. Pa tudi v teh samih streljanjih oziroma tekmovanjih na odprtem ogromno lahko vplivajo tudi vremenski vplivi na samo streljanje in tukaj potem tudi nastopi ena prav taktika. Ogromno je taktike tudi pri streljanju, spremljanje vetra, zastavice, kaj narediti v določenih situacijah, ali počakati, ali enostavno pomeriti malo levo ali pa desno, če veter piha v nasprotni smeri. In to so nekako vsi elementi, vsi oziroma nekaj teh elementov najpomembnejših, ki potem na koncu vplivajo na rezultat oziroma na vrhunski dosežek. Za vrhunski dosežek pa se vsekakor morajo vsi lepo dobro sestaviti. Danes smo videli, da vrhunskih dosežkov v slovenskem strelstvu ne manjka, veliko jih je, tudi mladi prihajajo. Kako ste vi ponosni tudi v vašem klubu v Turnišču, nekaj mladih upov trka na vrata? Ja, v našem klubu zelo dobro delamo z mladimi. Večkrat omenim, da imamo en dober model pridobivanja mladih strelcev, kajti v Turnišču imamo dve strelišči za zračno puško. Eno to naše, na katerem mi treniramo, je opremljeno z elektronskimi tarčami,
podjetju Agrokor. No, tisto naše prvo strelišče je pa še vedno v osnovni šoli, kjer smo tudi mi v 90-ih letih trenirali, tudi tekmovali. In tako praktično, se pravi, to je v podstrešnih prostorih osnovne šole. In dejansko vsak učenec iz osnovne šole ima možnost tudi priti na strelišče, se tam preizkusiti v strelskem športu in potem ima možnost tudi nadaljevati. Tako da dobivamo mlade strelce, vsaki generaciji se najde kakšen in je seveda to lepo, vsi se veselimo tega. Kajti dejstvo je, da bomo enkrat mi starejši tudi končali z streljanjem in je prav, da lahko potem to, ta plemeniti šport gojijo tudi naprej naši mladi člani. Med prejemniki bronastih plaket sta bila tudi člana športno-strelskega društva Murska Sobota Jure Sočič in Katarina Fevžer. Na tokratni podelitvi pa je bil prisoten tudi Rajmond Debevec, ki se je sicer letos poklicno upokojil, a še vedno ostaja tekmovalno aktiven. No, jaz sem novopečeni upokojenec, torej ne strelsko, poklicno, še vedno strelim, seveda precej nižje nivoje, torej to je zaznamovalo to leto. Drugo pa, lahko rečem, da sem izjemno vesel, ker sem danes videl toliko uspešnih mladih in slovenskih strelcev in se za bodočnost našega športa ne treba. Ravno to, tudi mladi že stopajo po vaših stopinjah. Lahko bi rekli, da ste jim pravi vzor? No, jaz upam, da ne bojo tudi dosegli. Bil bi presrečen, če bi še kakšen slovenski strelec še kaj posegel po olimpijskem področju. Preseči vas bo verjetno kar težko, glede na to, da imate zgolj z olimpijskih iger 3 medalje. Je to verjetno tisto, kar se najraje spominjate? Zagotovo, ker sanje vsakega, skoraj vsakega mladega športnika so nastopili v olimpijskih igrah in če se ta seveda posreči, posreti tudi odličje, Pred meseci ste se poslovili od streljanja z zračno puško. Kakšni so cilji zdaj za naprej? Torej, počasi opuščam nastopanje v olimpijskih disciplinah, tako verjetno prihodnjo sezono bom opustil tudi vsaj na mednarodnem nivoju trojni položaj z malo kalibrsko puško, ki je pravzaprav moja najbolj trofejna disciplina, vendar kot vidim, nisem več konkurenčen in seveda se bom posvetil disciplinah, ker bi bilo če še nekaj najbolj posebno, da je moj za odličenje.